Butalci smo gadje. Ja, butalci smo gadje. Butalci smo imenitnega rodu. Imeli smo stara pisma. In če se nam ne bi izgubila in če bi jih znal kdo brati, tok bi obstrmel, da je kar sedel znak. Ja, pravijo, da je v teh pismih stala beseda, da sega rod butalski, prav kje do Adama v paradižu. Prvi, ki se je preselil v te kraje, je bil vsem poznani Kozmijan Buta. Tam, ker je živel poprej, mu ni ustrezalo podnebje. Prevroče je bilo. Mož je bil bolj slabo računstvo, ni mu zameriti in se je rad motil v številu svojih koz. In je imel to slabo navado, da, kadar ga je kdo prijel, naj mu vrne ukradeno kozo, pa je z glavo butal. Kot kozo, da je marsikomu nalomil rebra. Ja, ljudje so mu zavidali. Pa si jim je po noči umaknil spred oči in je tako, no, za slovo pa za pleme vzel po par koz z vsakega hleba. Privadil se je hitro Kozmijan Buta novemu kraju. Imel je obilo družine in vsi so bili bolj take sorte, da so jim krave bolje služile kot vile. Kozmijan Buta je imel sina prvorojenca, Fidokljubca. Fidokljubec je imel sina Gregorja Brezplačnice. Gregor Brezplačnice je rodil sina Francota Turka Videl. Francot Turka Videl je zapustil sina Laudona Štimanega. Laudon Štimani Laudon Štimani je imel najdaljšo in najbolj košato brado izmed vseh občinskih mož. In je bilo to jako važno, zakaj kadar v Botalak volijo župana, no, Botalak rede občinsko uš, ki je ime šprinca Marogla, ima v županski pisarni svoj hleček in prihaja v mestne dalice vsak dan druga in si jo dano za 2 uri glavo. In kadar v Botalak volijo župana, sedijo bradači okoli mize, nanjo delo občinsko žibinče in v čigar brado zleze, ta je župan. Pa se ni šprinca Marogla prav nič premišljala, ampak je zlezla naravnost v brado Laudona Štimanega in je bil Laudon Štimani izvoljen za župana. Laudon Štimani je imel še imenitnejšega sina Gregorja Copatko. Gregor Copatka je rodil Bendo Cigan. Bendo Cigan je rodil Jureža Pismouka. Jurež Pismouk. Jurež Pismouk je imel sina Anžeta Meketača, najširoko znanega po kozi, ki so pravili o njej, da je dajala vsak dan 7 rešet mleka. Anže Meketač je rodil sina Matevžka Žlamboro. Matevžek Žlambora je bil pokriven obrekovan, da je hruške kradel, pa jih ni bil tisto potno. Ono leto so imeli v Botalah obilo hrušk, da niso vedeli, kam z njimi, na njega so jih kar zmetali, kje v en zapuščen vodnak, da bi se umedile. No, pokaj pa prišel cajt, so jih šli pa jeskat. Matevžek! Matevžek, tebe volimo, Matevžek! Skoči vodnjak! Da boš medene hruške vendekal! Vodnjak je globok. Matevžek! Matevžek! Niti ena hruška ne prileti ven! Matevžek je zvijačnik, vse hruške bo sam držal. Potem se bo pa lagal, da jih ni bilo. Daj skoči drugi za njim. Drugi! Ti si bolj pravičen. No, pa ni mogel nobeden priseči, da je Matevžek res hruške kradel, ker ni nobeden prišel ven.
Štivalarja. Tonček Štivalar je bil prvi Butala, ki je imel žepno uro. V žepno uro si je bil sam naredil iz pristne domače repe. Rodil je sina, mihcastega kimpeža na Butala. Mihcasti kimpež je rodil Vrbana kot vrhosnika. Ko je bil kar za župana, prišel Butale sam presvetli car in so ga Butale imenitno sprejele z novo piskalnico. Vode ven! Voda stoj! Brizgalnica se je imenitno odnesla, vsi so bili do kože mokri, car in njegovi ministri, strežaji in lakaji. Povsod so nas častili s streljanjem, Butale pa nam niso namenile niti enega samega strela. Kakšne manire imate tu v Butalah? Ja, vaša milost, gospod car. Ja, imamo 99 razlogov imamo, da nismo streljali na... Kateri so ti razlogi? Prvič, nimamo smodnika. To mi že povsem zadošča. Vodo ven! Voda stoj! Ja, Butalci smo gadni. Ja, Gadje. Ja. Kogarkoli zanese med Butalce, prav vsakih hvali. Obilno imajo vseh dobrot. Gnoja imajo dosti in dober koruzen kruh. Ne manjka jim niti dežja in sonca in poleti muh. Kakor v paradižu živele. Pameti nimajo prave. Te pančani so nesramni. Pančani so zgodni, v Butalah imamo vse. Vse imenitnejše kot pančani. Ja, te pančani. ko so te pančani imeli kolero, nismo v Butalah prej dali miru, nego da smo dobili tak isto. In še črne koze po vrhu. Stepančani se Butalci že od pamtiveka kosamo, zaradi imenitnosti se ve. Bog ne daj, da bi te pančani kaj imeli, in v Butalah pa ne. Ja, Butale so imenitne in nam do popolne imenitnosti ne manjka dosti. Ne manjka nam dosti. Ne manjka nam ničesar več. Razen grba. Razen grba. Pa si nabavimo grb. Grb mora biti imeniten, kakor so imenitne Butale. Zato mora naš grb najimenitnejša žival, kar smo kdaj slišali o njej. To je zmaj. Zmaj. Zmaj je najbolj imenitna žival, naopojna besedo, ker je grozansko nevaren in bo grozo in strah sovražnikom. Zmaj mora v grb, pa naj stane kolikor hoče. Pa saj imamo v Butalah slikarja Čačko. Slikar Čačka je slikar za ograje, kapelice, nasploh vse. Naročimo mu, da nam naslika grb. Slikar Čačka. Ne slikajte Butala v grb. V grbu mora biti zmaj. Pa naj stane kolikor hoče. Lahko cel dolar. Jako sem zadovoljen. Silno je podoben. Silno, nisem še videl zmaja, ki mu bi bil tako podoben. Butalci imajo bika v grbu, putastega bika. Te pančani so nesramni. Pančani so zlobni. Kadar morajo nam obesijo žaljivko. V množici oglejmo zmaja. Zmaja. Ne da se tajiti.
Zmaj je podoben biku. Ja, pa vendar nam ne gre zameriti. Zmaja nismo videli še nikdar, nikjer. Bikovi pa imamo vsak dan zadosti. Vendar pa gre zameriti slikarju Čački. Ko je? Zahtevajmo vračilo tolarja. Vračilo tolarja! Čačka. Čačka! Kdo je tisti, ki si drzne da trdi in tudi dokaže, da zmaj v grbu ni pravilno in pošteno naslikan? Veste kaj? Pravega zmaja postavite predne, pa se bo videlo, ali mu je podoben ali ne. Ako mu ne bo podoben, zastonj vam naslikam novega in ga bom posnel po življenju. Z vsemi parkli in kremli in glavami in jeziki in kocinami. Pa se zavežem in vam zastonj naslikam še vse taško nespolij butal. In tako nobena hiša ne bo več brez zmaja. To je možata beseda. Policaj! Policaj! Strogo ukazujem. Pazi, odpri oči in ne odnehaj, dokler ne ujameš zmaja. Zmaj! Ta zmaj bo slikarju Čački za vzorec, zato pazi, da boš poiskal takega zmaja, ki bo zmaju resnično podoben. Prejšnji grb z bikom bomo pa prodali. Mesarju, da bomo znamenje nad resnico. Tako je ukazal župan. To je ukazal župan. Ljudje! Svet! Ljudje! Načelnik tepanskih gasilcev ima prekrasen nov meč, s poznačenim ročajem. Pa tudi mi vemo, kaj se spodobi. Nabavimo našemu načelniku nov meč. Kje? Ja, en meč. Kej? En meč. Ja, en meč. Ja, kej? En meč. Pa dva meča. Da jo bo nosil vsak enega. Da bo za zgled. Ne le gasilski četi, ma nego celi farbutanski. Takoj se naj spozna gasilska disciplina, strumnost in neučakanost v butalah. Gasilc ni okras samo procesija, ampak vsemu duhovnemu življenju karaje. Jo. In napredku nasploh. Karga v butalah. Vaši gasilci so neimenitnejši, bolj imenitni od tistih, kaj jih glede vodijo. Zlasti od tistih, kaj glede tepanča. Tepančani so smešni. Ja, veste, lani so imeli požar. Veste, kaj mi je zmanjkalo? Vode in vode! V primerjavi z našimi so tepanski gasilci prava figa. Vode ne. Pač pa vina. Vina nam je že zmanjkalo. Ravno na gasilski resnici. Ja, kaj pa če bi zapregali vozove, pa šli po vino na Hrvaško? Ja, da bomo pripravljeni še na tako najbolj elementarnejšo željo. Ja. Hrvaška je čudovno. Ja. V enem dnevu ne prideš tja, pa ne gre ta voda kar po vseh štirih. Tukaj, vrš! Čakaj! Večeri se že, nekje bomo mogli prespati. Pa da ne bo predrago. In ne preslabo. Doma
Butalah prespimo, jutri pa pojdimo naprej. Obrnimo v Butale! To se ga še ni zmanjka. Dobro smo stali. Tu brez stročkov. Sitna je, Hrvaška je čudovno. sitna je ta reč. Ne moreš priti v enem dnevu, pa naj ti gre sta voda kar po vseh 4. A lahko treje potem. Tina. Ja, večeri se že, nekje bomo mogli prespati. Pa da ne bo predrago. In ne preslabo. Doma v Butalah imamo postelje, vsak svojo. V Butalah prespimo, jutri pa pojdimo naprej. Obrnimo v Butale! Dobro smo stali. In to brez stroškov, dobro. Sitna je ta reč. Ampak Hrvaška je pa čudovno. Ja, in naj ti gre sta voda kar po vseh 4. Večeri se že, nekje bomo mogli prespati. Pa da ne bo predrago. In ne preslabo. Doma v Butalah imamo postelje, vsak svojo. Ja, v Butalah prespimo, jutri pa pojdimo naprej. Obrnimo v Butale! Če bomo hitro prišli, ga bo pa res zmanjka. Dobro smo spali. In to brez stroškov, gremo. Ja, smo, na Hrvaško pa še vedno nismo prišli. Ja, sitna je ta reč, ne? Ja. Večeri se že, nego ne gre drugače, kot da prespimo kar tu, na cesti. Tu prespimo, jutri zjutraj pa takoj naprej na Hrvaško. Škrpal se zgodaj. Odškripajmo po cesti na Hrvaško. Vozimo se, vozimo. Na Hrvaško pa še zmeraj nismo prišli. Kdo bi si mislil? Poglejte zvonik. Pa smo ne dospeli na Hrvaško. Lep imajo Hrvatje zvonik. Tako lepo gleda ni, kot ga imamo mi v Butalah. Župan veselnega mesta Butalskega vas pozdravlja. Kakšno je hrvaško vino? In po čem? Krščen matiček.
Kaj se tako čudite? Zmaj, slika čačka, Marviko zmaj, zaugur. O, ne, pa to je jež. Pa kakšen jež, Poglej, to je jež. to ni cela. Glej, jež ni neimenitna in nenevarna žival. In čisto nič ni podoben zmaju. Prav? Ko pa drugega prevlekel, sem Jakov net. Koliko pa ne boli srce, ko vidim to posresno žival, detelji? Kaj naj storimo za prešenega zajca iz detelje? In tu preškode za deteljo, a tudi preškode za zajčka. Najprej naj se zajčku prepovedi tega zlivo besedo. Prvi ti bo to pomagalo. In da ne bo zameril, naj se da živali še primeren rok, do katerega se mora izseliti. In če se ne bo, če se ne bo, Če se ne bo, bomo vnovič stopili skupaj, razmislili in preudarili in bomo videli, kaj bo potem. Policaj, pokrij se s kapo in daj zajcu na znanje, kar smo ravnokar sklenili, butalski možje. Zajec, daj se ti nazaj. zajec, daje se ti na znanje, Da smo butalski možje sklenili, da smo butalski možje sklenili, da se mu prepove deteljišče. da se ti najstrožje in nepreklicno prepove deteljišče. Izseliti se moraš iz detelje v Hostno in to najkasneje v 14 dneh. Gotovo! In tako gotovo, ker bi drugače lahko prišlo drugače in se ne ve, kako bi prišlo. Jaz ne bom povedal, a se bo zajec pokoril klicu ali se bo podrznil, da se mu ne bo pokoril. Da se mu ne bi, to bi bil punt. Štejmo dneve, čakajmo, kaj bo. Pomlad je, ja, pomlad. Zima je bila dolga. Predolga je bila zima. Kam dal, da imele butale eno zimo, pa 2 poleti. Pa saj letos bo tako. Sedaj je poletje, potem bo zima in še eno poletje. In bojo imele butale 2 poletji in eno samo zimo. To je vesela novica. Nekaj me grize, v levem bedru. Kaj pa če je to res? Pravijo, da ti res grize. Nedelja je. Notri v cerkvi se opravlja Božje opravilo. Mi pa sedimo tukajle. Bojim se, da delamo greh.
Ja, pa se ne sedimo zunaj brez vzroka. Pa cerkev je pretesna. Napačna je cerkev, Napačna je cerkev. ker ima zid za našim hrbtom, namesto da bi ga imela pred našim nosom. Ja. Pa, raztegnemo cerkev, a ne? Da bomo lahko vsi šli not. Ja. So se tudi čevlji raztegnejo, če jih daš okupiti. Preverimo, koliko bo treba razširiti cerkev, da bomo sedeli tukaj, ne? Pa da bomo sedeli vseeno v cerkvi. Do tukaj? Pa do tukaj. Pojdimo žot. Ja. Spleči se oprema od cerkev. Župan bo ukazoval. Ne dajmo, prihod! Vsakikrat na prvi zvok drugi blisko pritisnite. Prihod! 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 Ne dajmo! Prihod! Podisko me mojte srce bukajo. Pošteno se podimo. Večeri se že. Pa premerimo, a se je zid že kaj premaknil? Ja, po sreči je šlo. Znamo. Cerkev ne bo več pretesna. Ja. In zdaj bomo lahko vsi sedeli noter in ne tam zunaj. Znotri in brez njega. Kmalu bo spet prišla nedelja in bo znotraj dovolj prostora za vse, ki bodo hoteli notri. Ampak mislim, da je zbolel pridigar. A ja, 14 dni že. Jo, pa... Lahko še. Tam je pridigar, pa ne. Ja, si bomo pridigali sami, no? Tako da se botanski berač, pa ni dan tudi hod nekaj po hišnih številkah. Ne se pa ga vsaka hiša redi, a en teden, ja. Ne se še pridi vrsteti. Po vrsti po hišnih številkah. Ja, vsako nedeljo bo drug gospodar dolžan skrbeti za pridigar. Ja. Jaz to. Krivovirno ta nesnaga, zopet straši po deželi in robi živino in mladino. Pa da pride krivovirna ta nesnaga še nad nas. Ja pa, se bomo brez Boga, da se bojimo, ja pa se smo ponosni na naše juncem pa krave. Brez boja se ne vdamo. Predlagam, da na cesti, ki nam pelje v staroslavne butale, postavimo napis. Turkom prepovedana pot. O, možje! Turkom prepovedana pot. Ne bodimo vendar zajci. Napišemo Turkom strogo prepovedana pot. Turkom strogo prepovedana pot. S Turkom nič usmiljenja. Naj se zapiše. Turkom najstrožje prepovedana pot. Naj obvelja županova. Turkom najstrožje prepovedana pot.
Toda Butala je dan ne podnevi, ponoči pa je doma, se je po pravici bati, da bo prišel Turek. Krivoverna danes snaga! Noči ne bo videl neustrašne prepovedi. Pa izberimo čuvaja in mu dajmo helebardo ali sulico. Po noči stražil in če se slučajno prikrati Turek. Krivoverna danes snaga! Kaj ga brez usmiljenja ustavi! Brez usmiljenja! Če pa Turek ne bi upogel, pa pri tej priči zbudi župana. In vse druge može, da bodo storili po svoji dolžnosti. To je helebarda ali sulica, torej... Neustrašen. Pa prav sedaj se mi prideti, da me zavije v trbuhu. Stopim v kraj, da se olajšam. Napis je dober. Napis je dober. Napis naj ostane. Napis je dober. Robide, pa je treba iztrebiti in požgati. Ja, robide so bile, Turek, robide so me spikale v rit. Kam? Po svetu grem čevljariti. Kaj, ali znaš? Ja, če ne znam, bom pa druga učil. Smiselno. Sem slišal, da imate v Butalah policaja, sulico ali hlebardo, pa sem rekel, da ga prijem pogledat. Veš, tik pod nos si mu bom postavil. Cefizel grdavš ti grdi, da ti ne bi slučajno padlo na pamet, da bi mi kradel, ko bom z doma. Ne. Sej, ne vem, ki imaš hišo in me niti sploh ne zanima. Da boš vedel, prav prva je v vasi, takole malo s poti umaknjena, da takim razbojnikom, kot si ti, nikoli ne pade na pamet, da bi mi kradil. Pa to, moder si Butalec, teb sam že v krsta juhal. Ne mara, si celo zaklenil to svojo hišo. Ja, zaklenil. In ključ sem dal prav na okensko polico. Nikdar ga ne boš našel. Nikdar. Vsaka čast, Butalec, moder si. Prav. Blizu Butal je hosta in v tej hosti stroši gromozjanski razbojnik Cefizel. Kakršen je razbojnik Cefizel presegel vsako zdravo mejo?
Celo jaz sem hudna, jaz, ki sem butalski policaj, kar v kraj pogledam in obrnem hrbet, če nanese, da bi ga mogel srečati. Ob belem dnevu je sredi Butal lomil v občinsko blagajno. V občinski pisarni je sredi občinske pisarne vzel občinsko blagajno iz občinske police in nato na občinski papir, na občinsko mizo položil potrdilo, da je res vzel občinsko blagajno in da to hvaležno potrjuje. Zato je šel. Ni več občinske blagajne in občinskega poglavja. Se upravlja, grde diže, No, še dobro, da v pisarni ni bilo župana. Ne mara bi razbojnik ukradel še njega. Ne boji se ne Boga, ne občinskega policaja. Mislim, da ne bo prej dal miru, da je skupil. Ja, on je zakrknen grešnik. Pravi, da je že 7 ljudi zadušil in pa 3 ženske. Nič ga ni sram. Ja, ne bo dal prej miru, prevezen, da jo bo izkupil. Ne, nič ga nisem, še se to zažvižga mi in me pozdravi. Toda zdaj nek samim prstom. Ja, to pa ni spodobno. Butale, hodi k Peku kupovat koruzne hlebčke. Na gnusno stavi. Kaj je? Hilde, obček videl? Kje je razbojnik? Kje se skrivaš? Kje se skrivaš? Hopce videl, plate imam. Maršlukno, poznam krojača, ki se mu pravi Radon. On ti bo vzel mero okoli vratu. Ne rečem, ne bil, ne imel, kar takoj grem s vami. Se prinesel, torej. Hvala, kar ukleni se ja. In greva. A kako se to zapne? V redu. Ok. En sam koruzni hlebček bi snedel. Tako dobrih, pravijo, ni nikjer na svetu nikoder, kakor v Butal, pri butalskem teku. No, pri nas v Butalah imamo masten gnoj. Naša moka iz naše koruze je kako zavedena. Tek pa je občinski mož, zato mu ne smemo odjesti dobička. No prav, spustim te v pekarijo. Jaz pa se postavim pri sprednjih vratih in te tam počakam. Prav, zmenjeno. Hvala. Čakam, se fizla pa ni in ni. Da ni ne mara Cefizl šel pri zadnjih vratih. Pa se ni niti poslovil, krščen matiček, tako sem hudel, pljunil bo, pljunil. Ali se vizja ni in se čisto ne pomaga? Kje se skrivaš? Grozjanski razbojnik Cefizl se je zopet brez sramu pritekel v Butale. Policaj! Kaj? Neusmiljenega oklej, da bo sojen postala! Hopce videl, fate imam, to pot mi ne vidiš. Prejšnjo pot vas ni bilo pred vrati, ko sem vstopil iz pekarije. Ali sem vas iskal? Do zdajle sem vas iskal. A ja? Ja? A ne. Kar pojde lepo za mano in se nič ne brani. Sam da pogruntam, kako tole deluje. Čau? Kaj greva? Greva spod. Joj. Policaj, spomnil sem se, da sem mlačen.
Lačen. Ali bi me spustili v pekarijo po en sam koruzni hlebček? Ne. Ti si zvit. Jaz pa še bolj. To pot mi ne ideš. Viš kaj? To pot se postavim na zadnja vrata in te tam počakam. Zadnja? Na zadnja! Zdaj mi ne boš ušel. Prav? Gremo v pekarijo. Počakam te pri zadnjih vratih. Zapomni si. Čakam, pa ga ne dočakam. Ja, da ni nemara to pot Cefizel šel pri sprednjih vratih. Pri sprednjih pa se ni niti poslovil. Krčen matiček sem siril in samo malo maga, da ne zakovnem. Ali Cefizel niste čisto nič ne pomaga? Policaj, pri tej priči primi razbojnika Cefizla. Cefizla, čekam. Ok, pa... Hop, Cefizla, pa te imam. Jaz ti bom pokazal, kaj je butalski policaj, da mu boš uhajal. Grem pri tej priči z vami. Tujec sem v Butalah, pa nisem najdel poti od peka. Ali sem vas iskal? Ja. Do zdajle sem vas iskal. Do zdajle? Ne, kar z mano pojdi, ne boš me več klical. Veš kaj? Koruzni hlebčki so dobri. Ja, dobri so. In ko se ravno sprehajamo tukaj, okoli Butal, se mi zdi, da mi prihajajo lačne misli. Lačne misli? Ali bi me lahko prosim, enkrat spustili v pekarijo po koruzni hlebček, samo en. Spet bi mi rad šel kaj pri tistih vratih, kjer mene ne bo. Ne boš. Daj sem kaj groš, grem sam kupit koruzne hlebčke. Ne boš mi več šel. Tako se pa jaz ne grem več. Vlada, ti me pa počakaj. Počakaj. Tukaj. Prav. Hočem dati Cefizlu hlebček, Cefizla pa ni več. Tako sem hud, kar jezik bom pokazal, da Cefizlem. Še malo manjka, malo je manjkalo, pa bi zaklenil ali celo pljunil. Bor. Nekaj. Fuj! Tile koruzni hlebčki sploh niso slani. Butalski pek se je spredil, pri tej priči grem nazaj v pekarijo. Solina mi je zmanjkalo v Butalah in soli ni več. In to je nerodno za kuho in za piko. Ti, za modrost je nerodno. Kaj ti od zdaj naprej nikoli ne boste vedeli, kaj storiti, ko vam kdo kaže, da se pejte soliti. To mi malo krat. Veste kaj, vas bom jaz kar zapustil, še prej pa... No, ne si tale dolar, nekaj še imam županu, da ne bo občinska blagajna tako prazna, prav? Nič. Poži, treba bo v svet posol. Za 9 dolinami, 9 planinami in 9 solinami stoji prekrasno mesto Solimuri. Tam imajo toliko soli, da še vodo solijo z njo. Se te vodi pravi morje. Tam so tudi prodajajo.
kajti svet je neznansko velik in je po svetu vsake sorte vreme. Ja, za klobuki nas bojo varovali, držav. Ampak Marel bi potrebovali ravno za klobuke, da držne zmoči njih. Ni prav, da ne bi vseh klobukov spravili pod eno marelo, zato bo dovolj, če vzame seboj eno samo marelo. Modra je ta beseda. Vzamemo eno samo marelo. Veste kaj? Najbolje bi bilo, da pustimo klobuke doma. Nam vsaj ne bo treba marene na ljubo klobukov s seboj vlačiti. Modra je ta beseda. Klobuke, marele, pustimo doma. Marela je taka reči z radostjo. Zdaj pa gologlavi zajakajmo in na pot. Soliburci so jako prijazni ljudje. Ja, res je, jako. Dovolili so nam, da še pridemo, kadar bomo česa potrebovali za denar. Obilo so nismo nakupili in morja. Daj dobro za kupo in za peko. In za odnos. Zdaj nam lahko kdorkoli reče, da se gremo soliti. Pa smo le do začera kupili tale. Pa Solimur je lepo mesto, ne? Ja, ampak postaneš od Butata, vendar ni. Ja, in daleč je. Sitno je, da moramo sol hoditi iskati tako zelo, zelo daleč. Pot stane, pa sol tudi ni za ston. Pa še se zgodi, da je nimamo, ko bi jo najbolj potrebovali. Najpametneje bi bilo, da bi sol pridelovali kar sami doma. Zemlje je dovolj. In to kakšne zemlje? Na tej zemlji raste vse mogoče. Tako lepo. Vsako doma naredimo graben, pa jo kasokar za sago, pa bobina pol tuna. Vsaka gospodina to doma, tako ko imaš peteršilj, pa drobnako, baziliko. Ajde, kako? Pada sonce! Naj pada ljubo sonce. Bogato žeto obeta. Ujna se šopiri. Ja, da bo grel rast. Pa kar je pognalo, so bile same mlade koprive. Tepančan. Ja, Tepančan! Ščerba modrosti, bakla učenosti. Pridi sam, no, in ugibaj, no, povej. Kaj imam tukaj v košku? Če uganeš, ti dam vse piksne, ki so v njej. Piksne imaš. Ja, pameten. Če pa še poveš, koliko jih je notri, ti bi dal vseh 60. 60 jih imaš. Premeten, ampak počakaj. Mica! Če pa še uganeš, kako je ime moji ženi Mici, ti bi dal še njo za povrhu. Kar obdrži svoje piksne in micno in... Poskusimo sol. Peče. Tako mlada, pa že sedaj tako ostra. Kaj bo še slana, ko bo to zorila? To bo dobro za kuho. In za peko, in za modro. Sedaj nam lahko kdorkoli reče, naj se gremo soliti. Gospodje, pretekli so dnevi.
zajec pokoril oklicu. Ali se drznil, da se mu ne bi? Da se mu ne bi, to bi bil punt. Ditelja je zrasla visoko. Gnoj imamo dober. Ni ga videti zajca. Če ga ni videti, pol ga ni. Še dobro, da ga ni. Ni ga več. Ni ga Ni ga več. več, ni ga več, ni ga več. Ni ga več. No, tamle stoji. Kaj tako lepega nisem videl, še vse svoje žive dni. Lepa je. Kakor. Milijon petelinov. Glej, sem jo imelo srce. Še ljubo sonce ne more drugače, kar plamti od ljubezni. To pa ima sinčnik, da se brani njegovih poljubov. Kako je lepa. Že tot mimo prihajam dan za dnem. Včasih tudi njo, včasih njeno sestro, sosedo, pa zaleže v mojem srcu, prav kot bi bila ona, kjer jih ne loči. Modre senčnike imajo vse tri. Že 7 dolgih let hrepenim za njo in bi od samega hrepenenja hujšal nič koliko, ako bi mi jed ne dišala tako neusmiljeno in jedi je, hvala Bogu, dovolj prišli. Danes, v 8. letu, se bo zgodilo, da bom stopil pred njo. Jo. Predstavljala grofica, malo sem maknil. Kaj vam povem? Jaz sem iz Butal, že 7 dolgih let hrepenim za vami. Budalo, izbudal! Bo mislite vsi, da si drzneš hrepeneti za mene. Izgini mi spred oči! Joj, meni ne sreči! Talo, zakaj si izpovedal, kaj hrepeniš do nje? Če bi bil tiho, bi lahko še 7 let hrepenil za njo. Ja, zadovi se. Slika čačka, tole se mi zdi nevarna žival. Ne, ne policaj, raka enostavno ne priznavam za zmaja. Nič bolj ni podoben zmaju kot zmaj v prejšnjem grbu. Zmaj mora biti v strah in groza sovražnikov. Dobra, še bolj bom pazil. In imel oči odprte. Nedelja je. Pridigar je pa še vedno bolan. Katera hiša je tajno zadolžena za pridigo? Svinjar! Svinjar, svinjar! Prosim te, pojdi v cerkev in opravi to reč namesto mene. Sicer pridigar te znam, ampak svinjali so vsak dan, ker rekam, pa vem, to ni več kaj drugače pa. Prižnica, aha, prižnica.
To mi nič ne gre. Svinja mi se lažje gre. Bom malo počakal. Vi! Prekličaj! Svinja mi se lažje, vsaj da prerekam, tole pa za bed daleč ne gre beseda. Še enkrat prob. Vi! Vi, posebej pa vi, gospod, vi ste vsi prasci, vsi ste svinje, vsi ste prašički zdaj! Ja, gladko je končal prigo. Kar Bog se me je dotaknil. Zmaj, zikačačka! Zmaj! Ta je pa res. Prisežem, da je zmaj, tukaj notri se skriva in nekam rega, čudno rega. Policaj, ne, krote pa res ne priznavam za zmaja. Umetniška čast mi je užaljena. Ne morem. Krota res ne more ukrati. Prosim, policaj, res. Če pa vendar strupeno pljuje okoli sebe, videl sem jo na lastne oči, pridi pogledat. Strupeno pljuje okoli sebe. A to ni zmaj. No, prav, še bolj bom pazil. Polnoči je ura, sveti luna in policaj vam poje uro. Petelin, kadar poje, zapre oči. Policaj pa ni petelen, ampak ima oči odprte in gleda in vidi. Kdo si, ki čepiš in skruniš butalska tla in se ne ganeš ne spričo butalskega policaja, ne spričo glasu in ure? Ne skruni butalski star, vidiš, da vam špic zaprt. Poznam te, razbojnik cepizer, jaz pa sem policaj, butalski policaj. Butalski policaj. Sem slišal, da Koprne po zmaju vse butale. In tudi butalski policaj. Po državo. Posrečilo sem je in sem ujel to žival. Res? Zmaj. Tule jo imam, ampak imate kletko? Zapomni si, razbojnik cepizer. Butalski policaj ima zmeraj vse. In imam tudi kletko, in imam jo zate, in imam jo za zmaja. Vendar je ne nosim seboj. Ne. Kletka zate je občinska keha. Kletka za zmaja pa stoji na okno v občinsko keho. Ampak je ne nosim seboj. Ne. Kar ti pojdi ponjo je prinesi. Veste kaj, zmaj je tule, pod mojo kapo. Pridite mi, daš te? A lahko pobegne? Ne, hiter. Vi tiščite tukaj v tla, jaz pa takoj prijem 5 sekund pa nazaj. Ok. 5 sekund. 5 sekund. Ura je ena, sveti luna in policaj vam poje uro. A kje neki se mudi cepizer? A ni že 5 sekund? Ura je 2, sveti luna in policaj vam poje uro. A kje neki hodi cepizer? Joj, mene že pošteno bolijo kolena. Ura je 3, sveti luna in policaj vam poje uro. A kje neki se že moti ta cepizer? Ok, mene bolijo kolena, da bom ostal, drugače nikoli več ne bom mogel.
Tima pa policaj pa Euro, kaj je? Posrečilo se mi je in sem ujel žival. Mislim, da je zmaj. Zmaj? Ja, dolgod slika. Čačka bo končno zadovoljen. Zmaj! Dolgod! Zmaj. Policaj. Mislim, da je to tukaj konjska figa. Konjska figa? Plačaj moj čački $2, da ne naslika grba. Modna je ta beseda. Pa sem slišal, da nekje druge že imajo zmaja v grbu. Potem pa, če bi se slučajno premerilo in bi imel ta zmaj mlade, pa nekakega odstopil v butale, a? Radi bi se zahvalili Zavodu Svetega Stanislava, direktorju Tonetu Česnu, ki nam je omogočil uporabo prostorov, Špeli Pucer, ki nam je z raznimi spodbudami in pomočjo vedno stala v strani. In zahvala gre še tudi vsem vam ostalim, ki ste nam z raznimi opomini, predlogi, kakšnimi majhnimi stvarmi, ki so dale pitico na i v tej predstavi pomagali. Sedaj pa vas vse lepo vabim. Sam še ena, pa zahvala režiserju ste. Da bo Robota razmišljal in si zapisal, kaj bo naslednja igra. Sedaj pa vsi lepo vabljeni pred dvorano, da se še malo pogostite ob dobrotah in malo še pokramljamo.